Sami morda hitreje prispemo na cilj, vendar skupaj prispemo veliko dlje. In takšen je tudi primer Evropske prestolnice kulture Nova Gorica, Gorica. To se je izkazalo kot neka zmagovalna kombinacija. In to je v bistvu se pokazalo, da je Evropska prestolnica ena vrsta mašina, ki omogoča lokalno oblasti, ampak tudi državi, v tem primeru dvema državama, da investirate zato, ker verjamete v kulturo. Vladni podcast Go See. Spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, dobrodošli v 18. in drugem letošnjem podcastu Go See, ki nastaja v produkciji Urada Vlade za komuniciranje. Z vami sem Polona Prešeren in danes se bomo pogovarjali o Evropski prestolnici kulture. Zakaj? 8. februarja na slovenski kulturni praznik bosta namreč Gorica in Nova Gorica tudi uradno z veliko otvoritveno slovesnostjo prevzeli naziv Evropska prestolnica kulture. To bo prvič, da bo tovrstni projekt povezal dve mesti iz dveh držav. Povezuje pa jo tudi slogan Gremo brezmejno oziroma Go Borderless, ki ni naključen. Več o tem in o sami Evropski prestolnici kulture pa bosta spregovorila naša gosta v studiu. Z nami sta gospa Mija Lorbek, direktorica zavoda Go 2025 in dr. Stojan Pelko, programski direktor Evropske prestolnice kulture. Dobrodošla. Hvala. 8. februar se hitro bliža. Kakšni so zdaj teli vajni dnevi? Ja, samo še nekaj dni oziroma ur nas loči do tistega velikega dneva, ko bomo pravzaprav v enem dnevu pokazali celotno zgodbo našega sodelovanja in dnevi so polni pričakovanja in neke prijetne utrujenosti. Ja, jaz mislim, da so zdaj končno spregovorili naši programski projektni partnerji. Mi smo dejansko kar nekaj časa morali predstavljati program sami, zato ker se je potiham nastajal v miru. Zdaj, tam nekje od konca lanskega leta, so pa dejansko projektni partnerji govorijo o vsebinah. In je to čisto nekaj drugega, ko vam en gledališki režiser, ena fotografinja, en igralec pove, kaj je par let delal, da bo zdaj lahko pokazal. Zato se mi zdi, da tudi napetost raste in tako kot je direktorica povedala, otvoritvena slovesnost bo ena vrsta napovednik. Režiserka Neda Rusan-Bric, tudi ena od ključnih avtoric, bi rekel, same ideje za Evropsko prestolnico kulture, je zasnovala to otvoritveno slovesnost kot ena vrsta napovednik najboljšega, kar pride. Tako da tisti, ki bo 8. februarja, bo dobil kar nekaj razlogov, da se potem ponovno vrne v leto 25 do Novo Gorico in Gorico. Ampak začnimo zdaj majčkeno tako bolj na začetku. Zdaj, kaj pravzaprav Evropska prestolnica kulture pomeni za neko mesto? Vsako leto sta dve evropski mesti deležni tega naziva. Nam lahko mogoče za začetek sploh razložite, kaj to je, ker gre za projekt dejansko, ki je veliko bolj interdisciplinaren, kot se zdi na prvi pogled. Jaz bom šel malo nazaj v zgodovino, če lahko. Sveda. Zato, ker je letos, se pravi leta 25, je 40 let pobude. In ko ste recimo rekli, da je to prvič, da je čezmejno, se vidi, kako v bistvu inovativna je bila ta zgodba Nove Gorice. Ampak čisto na začetku, in ne smemo pozabiti, to je bila ideja tedanje grške ministrice za kulturo Marlene Mercuri, ki je pa dobila prvega sogovornika v francoskem ministru za kulturo Jacques Langu. Ona dva sta bila na nek način botra te zgodbe in ne po naključju, ravno zaradi Marlene Mercuri, bila prva prestolnica so bile Atene. In tistih prvih 10-15 let je bila po ena, in to so bila velika mesta, kjer je kultura, bi rekel, bila samoumevna. Firence, Atene, taka mesta. Potem pa postopoma in predvsem se je en premik zgodil z velikim pokom, med katerim je tudi Slovenija vstopila noter. Takrat pa kar naenkrat ne bi več prišli na vrsto vsakih 23, 25, 27 let, so začeli po dve prestolnici biti skupaj. Potem so pa bili to, ki je bila Evropska komisija korektna, da je celo kandidatkam državam odprla možnost. In zato recimo je bil lahko Novi Sad iz Srbije, zato bo čez nekaj let Skopje iz Severne Makedonije. To pojasnjuje, zakaj imate kakšno leto 2, kakšno 3. Poje pa za povrh pa še COVID premešal stvari. In so nekateri poje kasneje prišli na vrsto. Danes se mi zdi, da slovenska javnost že zelo dobro ve, ne samo, da bomo skupaj s Kemnicem, ampak tudi pozna recimo lanske, ker so bile pa 3. Je bil Bodo na Norveškem, je bil Badišaj v naši sosednji Avstriji in je bil Tartu v Estoniji. Odgovor na vaše vprašanje je pa to, da svoje to še zdaj ne je samo kulturna zgodba. Ampak se v bistvu tudi na goriškem in novogoriškem primeru vidi, ko recimo župana govorite o investicijah, praktično podeseterita
sredstva, ki so bila prvotno namenjena za sam program. In to je v bistvu se pokaže, da je Evropska prestolnica ena vrsta mašina, ki omogoča lokalni oblasti, ampak tudi državi, v tem primeru dvema državama, da investirate zato, ker verjamete v kulturo. Tako da, če boste šli danes ljudi vprašati o Novi Gorici v Gorici, se prestolnica vidi tudi tam, ker ne bi pričakovali. Pri tem, da se tiri premikajo, pri tem, da se avtobusne linije drugače organizirajo. Tako da so tudi te stranski učinki. Tudi sama priprava programske knjige je bila kar precej zahtevna, ne? In priprava kandidature. Ste se mogoče kaj pri pripravi kandidature morda tudi obrnili na izkušnje Maribora, ki je bila Evropska prestolnica kulture leta 2012. In mogoče še to, s čim ste prepričali dejansko potem komisijo, da je izbrala ravno Novo Gorico oziroma še Gorico? Tako, pri tem vprašanju se vrnemo pravzaprav v leto 2016, ko sta idejna vodja in sedaj tudi režiserka otvoritvene slovesnosti Neda Rusjan-Bric in takratni župan Mateo Čon, danes minister, prišla z idejo, da bi bila naša prestolnica kulture malce drugačna. In sicer, da bi povzela zgodbo, ki je že tlela pod površino, torej ta čezmejnost je avtentična, prihaja z tega prostora, prihaja iz zgodovine, da bi jo osvetlila in da bi slovensko mesto Nova Gorica k temu kandidaturi skupni povabilo italijansko mesto Gorica. To se je izkazalo kot neka zmagovalna kombinacija in pravzaprav se je že ves čas bazirala na tem, kar je prostor imel. Številna društva so sodelovala čezmejno, gospodarska izmenjava je že potekala, vendar pa je ta naziv, ko je bil pridobljen, dodal neko dodatno vrednost, dodatno osvetlil to zgodbo in ves čas je mislil na prihodnost, torej na ta legacy, na ta dolgoročni učinek, kaj bo mestoma skupaj ostalo tudi za naprej, pa celotni Sloveniji, ki ima seveda dober primer zglednega sodelovanja na meji, ki je morda prej razdruževala, sedaj pa narode združuje. Ja, torej lahko z Mariborom, nekaj, kar se mi zdaj važno povedati. Ja. Ker dejansko to bila prva slovenska prestolnica, mi smo zdaj druga. Ampak vse aktualne, oziroma vse dosedanje prestolnice, nekatere prihodnje združuje tako imenovana družina EPK-jev. In tukaj je forum, kjer se v bistvu izkušnje izmenjujejo. In moram reči, ker takrat smo bili še na Ministrstvu za kulturo, kaj bi Maribor, da se včasih rezultati nečesa šele zelo dolgoročno pokažejo. In si upam trditi, pa to je proti običajnem diskurzu v Sloveniji, da je Maribor tudi danes, tako kot je v bistvu uspešen v privabljanju in z nacionalnim gledališčem, in z Lentom, in z mnogimi drugimi stvarmi, to ambicija, ki je zrasla, se je vendarle tudi takrat rodila. V drugem kontekstu, ampak včasih se dela Maribor krivica, ko se reče, ker ni bila vsa infrastruktura zgrajena, pa ni več ostalo. Ostali so ljudje, ostal je Prinski dvor, ostali so procesi. In zato se mi zdi, da se bo tudi Novogoriška bo imela nekatere hipne rezultate. Nekateri se bodo pa šele čez leto pokazali. In zato se mi zdi, da je ta stava na Evropsko prestolnico se res dolgoročno se obnese. Zdaj tukaj tudi sta v Gorici, Novi Gorici, Gorici pač daje posebno tudi to simbolno vrednost, ravno ta čezmejnost, ne? Kako se to odraža v samem programu in zadnje tudi v tem vsakdanjem življenju obeh mest? Ja, ta zgodba čezmejnosti oziroma zgodba, ki jo ravno Evropska prestolnica kulture razvije v brezmejnost, je nekaj posebnega. Odmeva daleč kot eno pozitivno sporočilo, zato pritegnemo recimo morda malce več tudi medijske pozornosti v celotni Evropi in svetu. Tako smo imeli v dobremu pol leta na obisku skoraj vse najpomembnejše mednarodne in evropske hiše, od CNN do Guardiana, Arte je pripravil prispevek, Orel še prihaja in ravno vse zanima vprašanje meje, kako lahko meja inspirira, kako lahko omejuje, kako lahko meja gradi, ali je obljuba slogana gremo brezmejno oziroma go borderless resnična, kako prihajamo do nje in na kakšnih nivojih. Moram povedati, da je bila že od začetka mišljena
v različnih pomenih, ne samo zgolj v tem prvem pomenu, na katerega se večinoma pomisli kot meja med dvema državama, ampak je šlo vedno tudi za mejo med različnima kulturama, za mejo med različnima pristopoma, za preseganje meje v lastnem razmišljanju, za vprašanje tudi, ali je meja lahko dobra. Ne, na vse zadnje je Nova Gorica ravno nastala zaradi meje in to je izjemno dobro za nas, ki imamo radi to mesto. Pa seveda meje, kako lahko meja inspirira in dodaja avtentičnost. Omenila ste veliko zanimanje tujih medijev, ne? Se pravi, to tudi odlična priložnost tudi za samo promocijo naše države, ne? Tako je, Evropska prestolnica kulture je seveda v prvi vrsti namenjena temu, da predstavi oziroma osvetli bogato kulturno ponudbo nekega kraja oziroma območja, pa seveda povleče sporednice tega, kar nas v Evropi druži. Potem pa so še tukaj vsi dolgoročni učinki, ki so predvsem razvoj kulturnega turizma, pa oživitev mest, poživitev infrastrukture, ki se pa merijo v tem dolgoročnem učinku, seveda še v 10 letih naprej. Zdaj, kako pa je potekalo tudi samo v času priprav, kako je potekalo sodelovanje z italijansko stranjo, ne? Vaš partner je deželna vlada, ne? Furlanija Julijska krajina, na slovenski strani je partner vlada Republike Slovenije. Kako je to potekalo, kako je sodelovanje danes, recimo? Ja, gre za izjemno kompleksno organizacijo, zelo zanimivo tudi tukaj Orjemo ledino, saj sodelujeta 2 mesti, torej 2 občini, 2 organizaciji, potem 2 vladi, pa seveda še regijska vlada na italijanski strani. Vsak doda nek košček k tej celotni zgodbi, tudi na infrastrukturnem področju je zaradi tega bolj bogato. Je pa seveda kompleksno, ja. Sodelovati je vedno, seveda težje kot nekaj delati sam, ampak tukaj imamo zelo lep pregovor. Sami morda hitreje prispemo na cilj, vendar skupaj prispemo veliko dlje. In takšen je tudi primer Evropske prestolnice kulture Nova Gorica. In ker gre za vladni portal, je treba seveda poudariti, Slovenija je bila tokrat na vrsti. Ne? Se pravi, leto 2025 je Slovenija dobila Evropsko prestolnico kulture, Italija je nedolgo nazaj imela Matero. Se pravi, ta gesta, prva gesta roke čez mejo je bila v bistvu slovenska in zelo važna. In vsakič znova spomnimo, da vendarle bi rekel, tudi ne bi bilo treba tega narediti. Ampak ravno zato, ker je bilo to storjeno, je prvič Nova Gorica dobila argument več za zmago v Sloveniji. Ne? In potem se pa zgodi tudi to, ko ste rekli, ker Slovenija nima regionalnih enot, se v bistvu kot prva sogovornika, poleg obeh mest, ki ste vendar ključni, ne, se potem zgodi ta regija, Furlanijska krajina in Republika Slovenija. In spet na srečo ti 2 entiteti ste že odprej, tako kot sta obe mesti, kot rekel direktorica, že prej tesno sodelovali, ti 2 entiteti sta imela delovna omizja, ker še danes nekatere stvari, ki se jih morda ne da rešiti na lokalni ravni, se tako rešuje. In se upam reči, da če bi morali vse reševati med Ljubljano in Rimom, bi včasih bilo prosto predolgo in predaleč. Ne? In ta bližina, tudi po obsegu, po številu prebivalcev, ste si na nek način Furlanijska krajina in Slovenija res sosedi. Ne? In nam pa se je seveda izkazali, da kadar so bile kakšne izzive ali pa preizkušnje na lokalni ravni pretežki, finančno ali pa tudi včasih stališča neke progresivnosti, jih je bilo včasih treba dvigati na nivo Vidma in Trsta. Ne? In danes, recimo, ko smo se zdaj pred kratkim vrnili iz Rima z predstavitve tudi za italijansko javnost, se je izkazalo, da je ta program, o katerem smo začeli govoriti, zrastel v par letih, z 2 močnima dodatnima impulzoma. Furlanijska krajina je nekatere projekte prepoznala kot strateško pomembne in jih je dejansko samostojno financirala in smo jih vključili v uradni program. In Italija in Slovenija skupaj sta v tem programu Interreg našli praktično 10 milijonov za tako imenovani sklad malih projektov, skozi katera so pa mali, bi rekel, lokalne sodelovanje zrasle. Tako da danes, ker smo dali zdaj v tisk programsko knjigo, ne, se dejansko vidi, da je prijavna knjiga zrasla prvič za zneske, za občutne zneske, ampak drugič pa tudi po ambiciji. Ne. Tako da bi si ljudje lažje predstavljali, najprej ste 2 mesti, probate delati somestje, potem ste 2 regija in Slovenija na nek način zastavljajo se skupaj. Častna pokrovitelja obeh sta pa predsednica in predsednik republike, obeh republik. In to je
to je nekaj, kar vam da po moje različne dimenzije tega. Ne. Naš glavni financer je Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije. Njemu smo na nek način dolžni nekatere temeljne zaveze, tako glede spoštovanja jezika, kot skrbi za manjšino na drugi strani, kar pa potem v vladni strukturi še posebej naredi na nek način domačo v tej zgodbi urad za Slovencev v zamejstvu in po svetu. Ne. Uvodoma smo že majčkeno spregovorili o tej otvoritveni slovesnosti, a ne, to bo en tak, mogoče celo eden od vrhuncev tega dogajanja v okviru Evropske prestolnice kulture. Zdaj, slovesnost se bo odvila 8. februarja v obeh Goricah. Zdaj izbor datuma seveda je sopada ne naključno s slovenskim kulturnim praznikom, ki na ta način tudi postaja evropski kulturni praznik. Kaj lahko pričakujemo? Je naključje, pa ni naključje. Vse otvoritve niso nikoli takoj po novem letu, ampak so nekaj konca januarja, začetek februarja in so praviloma ob sobotah, zato da se lahko preprosto iz cele Evrope ljudje pridejo. Da je pa to v našem primeru sopadlo z 8. februarjem, je pa velika sreča, ker je točno to, kar ste rekli. Slovenija je redkih držav v Evropi, ki ima za kulturo svoj nacionalni praznik in tega smo naredili za evropskega. Ne. Tako je, v letošnjem letu bo pa prav poseben, se bo v enem dnevu nekako strnjeno povedal to zgodbo dveh mest v dveh državah, ki sta se odločile za skupno pot, za skupni naziv Evropske prestolnice kulture. Pravzaprav bo od jutra do večera povedal to našo zgodbo o zaupanju, ko smo si čezmejno podali roko in se podali pravzaprav nekamor, česar še nihče ni naredil. In tako je tudi z otvoritvijo, kjer bomo to prikazali skozi različne umetniške, kulturne in spremljevalne dogodke. Tako da se otvoritev dogaja kar na 5 prizoriščih, 5 glavnih trgih obeh mest, torej 2 italijanskih, 2 slovenskih in enemu skupnemu evropskemu. Ta del bo posebej simbolen in zato se bo na trgu Evrope oziroma Piazzi Transalpini odvijala tudi uradna slovesnost, kjer nas bosta nagovorila oba predsednika, italijanska in slovenska predsednica. Ob 16. uri pa sledi umetniški spektakel na travniku pred občinsko palačo v Novi Gorici, kjer bomo pa pokazali vso zgodbo od problematične, mogoče še danes, različno interpretirane zgodovine, do danes in do obljube skupne prihodnosti oziroma razvoja skupne prihodnosti, ki se začenja z letom 2025 in bo v umetniškem spektaklu predstavljeno simbolno od začetka do konca. Tudi v umetniškem spektaklu se ne bomo omejevali samo na tisti klasičen pomen kulture, kot je običajno razumljen, ampak seveda tudi tukaj gre za borderless kulturo, saj kultura široko odpira vrata tudi drugim področjem, kot recimo šport, pa kulinarika, imeli bomo tudi brezmejne okuse in pa turistične in naravne znamenitosti, s katerimi je naše brezmejno območje kar posebej obdarjeno. V samem programu zasledimo nekako 4 sklope, se motim? Ne, pravilno. Tako da v bistvu slišali smo tudi veliko že nekih omemb zvenečih imen, ki bodo prišle v Slovenijo, ravno zaradi Evropske prestolnice kulture. Lahko kaj več zaupate? Naša poanta je, da v bistvu ni treba, da pridejo zveneča, ker so tukaj že mnoga postale zveneča in so nekateri od njih so se morali za to vrniti domov. In dejansko, če bi par figur potegnil ven, mi na nekatere historične figure stavimo, za katere hočemo dati vedeti, da so odtot in da so že pustile sled v evropski zgodovini. Zoran Mušič, italijanski psihiater Franco Bazalja, arhitekt Edvard Ravnikar s tem, kar je naredil za Novo Gorico. Ampak na nek način smo pa enako ponosni na imena, kot so Tomi Janežič, Marko Pelhan, Gregor Božič, Aleksandar Gadžijev, ki so vsi ta hip evropsko, če ne svetovno relevantni, ampak so si v bistvu vzeli v svojih karierah in letih zdaj čas, recimo Tomi Janežič 1-2,
še celo več. Marko Pelhan praktično se vrnil iz Kalifornije zaradi tega, da za Evropsko prestolnico kulture in z njo ustvarja nekaj posebnega. Moram ga citirati, ker je bil, tako vsem nam je v programskem oddelku ostal v spominu, ko je Tomi Janežič lansiral svojo prvo predstavo od 12, ki bo letos delal, ki je za enega gledalca. Vi pridete v lobby SNG Nove Gorice gledališča in se usedete v prikolico in izkusite predstavo za enega. In bo trajala skozi celo leto. Rekel je, ne samo, da je Evropska prestolnica se pravi njegov projekt naredila za možen, ampak tudi za smiselen. Prav, ker edino v Novo Gorico, od vseh mest na svetu, sem se lahko vrnil kot tam, ker sem preživel prvih 12 let življenja in iz tega delam predstavo. Se pravi, morate razumeti, doskrat v naših projektih bo prišlo do tega stika popolne intimnosti, nekih zelo tako amarkord, felinijevskih spominov, ampak po drugi strani tega, da je Evropska prestolnica kulture proces, ki artistom ali ustvarjalcem ponuja 2-3 leta razvoja, kar je prestiž luksus, ki ga je včasih težko privoščiti. Tudi zaradi tega so pričakovanja višja, so standardi višji, je tudi nestrpnost včasih višja. Mi smo zelo pogosto slišali, kje pa ste, zakaj vas pa še ni? Zato, ker delajo. Premiera bo pa od 8. februarja naprej. Ne? Ampak odgovor na vaše vprašanje je, 4 osnovni programski sklopi so in so se, bolj ko smo v projekta vstopili, so se izkazali kot ena zgodba. Če čist hitro strnem, ta regija, Goriška, je dala 2 tako hudi svetovni vojni skozi, da si upa govoriti o vojni in miru, obojem. Zakaj pride do vojne in kako treba pol delati za mir. Potem, ko enkrat gre vojna mimo, se zastavlja vprašanje, kako se nekaj novega sploh ustvari. Ampak to lahko vprašate politika, lahko vprašate lokalnega župana, lahko vprašate pa umetnika. To je druga velika tema. Ko pa imaš enkrat mejo, vam pa lokalni ljudje povejo, da je bilo pa skozi se nekaj tihotapilo. Enkrat meso, enkrat bencin, enkrat ideje, enkrat VHS-i. In iz tega smo naredili celo zgodbo. Ne eno, ampak mnoge. Potem je pa ta 4. razsežnost, ki zdaj skozi govorimo, vse druge meje morda lahko, ampak te meje igre z naravo se pa ne smemo hecati, zato ker lahko uničimo prihodnost. In to je ta naša zelo zelena, ta trajnostna veja. In zdaj se nam zdi, zdaj upam si to reči, potem, ko zdaj 2 meseca hodimo okrog po Evropi in predstavljamo to zgodbo, da ta zgodba se je prijela. Po interesu medijev, ampak tudi po interesu ljudi, ki reče, kdaj pridemo. Ne? Ker jih nekatere zanima vprašanje vojne in miru, nekatere pa tega, koliko je Soča res zeleno. In še več, ta odlični uradni program je navdihnil tudi bogat spremljevalni program, torej Go 2025 in prijatelji, ki bo pa ponudil še vse izven programa, torej številne svetovne zvezde, kot so recimo 30 Seconds to Mars, Massive Attack, Alanis Morissette, Sting in druge. In že na otvoritvi bomo lahko slišali Live Act, Portishead in Massive Attack. Kakšen je pa mogoče odziv lokalnega prebivalstva z obeh strani meje na to samo Evropsko prestolnico kulture? Kako oni gledajo zdaj na to? Ker kar smo slišali do zdaj, bo to tudi na nek način tudi precej vplivalo na to življenje lokalne skupnosti, ne? Res je, že danes lahko rečemo, da Evropska prestolnica kulture pozitivno vpliva na razvoj identitete tega našega unikatnega brezmejnega območja. Saj ni skoraj da več dogodka, ki ne bi rekel, smo brezmejni, pa imamo kolesarsko brezmejno tekmo, košarkarsko, koncerti, tako da pomembno oblikuje identiteto. Moramo vedeti, da v našem prostoru je namreč lokalnih skupnosti več, tako očitno seveda slovenska in italijanska, potem imamo manjšine, pa še številne druge, identitete, ki so tam ostale zaradi pestre zgodovine in meje, ki se je stalno spreminjala, pojavljala in izginjala. Tako da je zelo pomemben element razvoja identitete in zelo pomemben faktor tudi grajenja novih prostorov, druženja. Dostikrat, ko govorimo o 200 milijonih investicij slovenske plus italijanske strani, govorimo samo o gradnji. Ne, to je pomembna je tudi zaradi tega, ker je pri nas kronično primanjkovalo prostorov tako za kulturno produkcijo kot za kvalitetno druženje. In to bodo sedaj prebivalci somestja, kot mu mi rečemo, Nove Gorice in Gorice, dobili tudi za naprej. Veliko smo omenjali tudi trajnost, a ne? Zdaj veliko bo novih rešitev za samo mesto, regijo. Zelo pomemben, ste omenili, je ta trajnostni vidik, zeleni. Kaj lahko še posebej izpostavimo kot dediščino tega projekta? Ja.
Ne, tri plasti bi rekel. Eno je to, da se v bistvu relativno malo novo gradi, ampak se obstoječe se usmišljuje nove rabe. Zato je recimo treba skladišče ob železniški postaji prenoviti, da bi lahko postala platforma za interpretacijo zgodovine in prizorišče mnogih drugih dogajanj. Zato se bo recimo proti koncu letošnjega leta Vila Rafut v Laščakova vila v parku Rafut prenavljala spet z novimi vsemi. Se pravi, eno je to, da ima že prostore, ki so morda bili nekateri zaprti, nedostopni ali pa celo drugo namembno, zdaj jih prenameniš. To je ena stvar. Druga, mi dejansko imamo par projektov, kjer naše kulturne akterje, morda ne bom rekel, da učimo, ampak izmenjujemo prakse, kako se same kulturne prireditve delajo z manjšo škodo z okoljem. Soča je tle fajn okolje, ker je podučilo Slovenijo, da nekaterih stvari ne gre predimenzionirati, ker so nekateri koncerti ravno zaradi te lepote narave pritegnili svetovno javnost, ko so pa zrastli čez določenih meja, so rekli, prostite, zdaj se pa ne gremo več na ta način. Skratka, včasih je treba reči ne, tudi razvoju na neki točki. To je ta druga razsežnost. Ampak mi pa radi rečemo, da bo morda največji trajnostni učinek bo pa nakopičeno znanje. Ne? Ker skozi ta leta, ob vseh problemih, ki so se izobrazili cele generacije kulturnih menedžerjev, vodij projektov, producentov in nekaj tega bo ostalo v NGO-jih, nekaj tega bo v nevladnih organizacijah, nekaj bo ostalo v javnih zavodih, nekaj se bo preselilo na univerzo, nekaj bo šlo morda druge prestolnice učiti, ampak tega se ne da stran vršiti. To je nekaj, in zato, ker je ta tako velik projekt, je v bistvu zgeneriral zelo veliko tega znanja. Ne. To se zdaj vidi, ker si ga začenjamo med sabo izmenjevati tudi druge evropske prestolnice kulture. Ne. En od drugi se učimo. To bo po mojem največja zapuščina, bolj kot vsak drug objekt. Ja. Tako sliši se kot zelo kompleksen projekt. Kakšna ekipa pa stoji za tem? Ja. Ne, dam en primer. Mi smo dali, prejšnji teden v tisto programsko knjigo in ko je bilo na koncu treba se vendarle ob vseh drugih tudi zahvaliti s kolegom. Smo na eni strani izgostili vse, ki v zavodu, ki ga je Mestna občina Nova Gorica ustanovila za potrebe tega, to je GO25, in na drugi strani v EZTS, ki je pa teritorijalno združenje 3 občin, Šempeter, Nova Gorica in Gorica, ki že odprej funkcionira, ampak so naši partnerji v tej zgodbi. Ko se daš te dve strani skupaj v gor, vsaj 50 imen. Se pravi, samo v naših 2 ustanovah se 50 ljudi zdaj intenzivno samo s tem ukvarja. Ko jim začneš dodati, že samo v obeh občinah, pa v regiji, pa na ministrstvu, pa na drugih vladnih, si na 100. Ko pa šteješ to skupino, še vse naše projektne partnerje, ne, pa priješ na več 100 ljudi. Tako da dejansko niso vsi v službi, nekateri so na pogodbah, nekateri so volonteri, nekateri delajo to kot nosilni partneri na podaljšano roko, ampak tle gre res zdaj za 100 ljudi. Ne. In to priča seveda o težavnosti vodenja tega projekta, tudi zakaj so včasih finančne orientiri na videz veliki, zato ker gre za zelo veliko količino dela iz dneva v dan. Ne moramo se pa izogniti tudi ne vprašanju potem pod proračuna tega projekta. Ne? Torej, kakšen proračun imate na voljo in koliko mogoče prispeva Evropska unija, koliko posamezne vlade? Kakšen je sploh razrez? Tako je, kot smo že pogosto slišali danes, gre za izjemno kompleksen projekt in takšne so tudi finance. Uradni program, za katerega smo zadolženi v zavodu GO 2025, ima okvirno 20 milijonov programskih sredstev, od tukaj je večino prispevalo Ministrstvo za kulturo, pa občina Nova Gorica, nekaj pa tudi Evropska unija. Potem imamo dodatno, recimo temu srečo, v našem primeru Evropske prestolnice kulture, torej sklad za male projekte GO 2025, kjer gre za sredstva Interrega spet v višini 11 milijonov. To je za projekte, ki podpirajo uradni program, pa vendar so nastali morda kasneje in govorijo druge zgodbe, torej gre za dodatno priložnost za mogoče vse tiste, ki niso bili vključeni v prijavno knjigo. Velik del sredstev pa je namenjenih infrastrukturi, kar 200 milijonov smo sešteli v poročilu strokovni komisiji, strokovnemu svetu imenovanega strani Evropske komisije, torej na slovenski in na italijanski strani. Tukaj gre predvsem za prostore, za kulturno produkcijo, ki so bili že predvideni v prijavni knjigi. Moramo povedati, da smo ena izmed najbolj uspešnih evropskih prestolnic kulture na infrastrukturnem področju.
saj so poleg prenovljenih, novo razvitih, z novo namembnostjo razvitih prostorih dodana tudi pomembna logistična in povezovalna infrastrukturna razvojna omrežja, kot recimo e-avtobusi, pa e-vlak, nove linije na letališčih, ki so izjemnega pomena za nekoč morda bolj otročno območje Nove Gorice in Gorice, ki je s prestolnico postala povezljiva. Dobili smo tudi neposredni vlak iz Nove Gorice do Benetk in naprej do Rima, kar je tudi za prebivalce izjemnega pomena. Ena izmed dodanih vrednosti tega projekta je tudi, recimo temu, vzpostavitev primera dobrih praks. Ne? Zdaj, mogoče je to še posebej zanimivo za mesta s podobnimi čezmejnimi priložnostmi in izzivi. Kakšno sporočilo si želite vi poslati takim mestom oziroma kakšne izkušnje predati? In koncev se vam je že kakšno mesto podobno oglasilo? Ja. Naj začnem. Državni sekretar Marko Rusenc je na predstavitvi v Rimu se pohvalil, da bo njihovo ministrstvo povabilo, mislim, da 12 ali 13, da so potrdili 12 ali 13 ministrov za kulturo, ministrico ali državni sekretar oziroma sekretarke. Prav z to poanto, da pridejo pogledati ne samo, kako se organizira Evropska prestolnica kulture, ker imajo mnogi to izkušnjo, ampak kako se to zgodi, ko si na meji, ko obljubljaš, da boš praktično naredil prosto kulturno cono. Ampak to je samo ena razsežnost. Ne? Se pravi, ko se na nek način tvorci nacionalnih kulturnih politik pridajo posvetovati, zgledovati tudi po svojih kolegih. Na ravni mest, to, kar ste rekli, se pa dejansko dogaja, je vgrajeno sam proces. Že Nova Gorica, ko je kandidirala, se je morala z mnogimi drugimi povezati, zdaj pa to počnejo drugi z nami. Najtesneje, definitivno, smo povezani s Kemnico. Ne? To se je zelo lepo videlo tudi na otvoritvi, kjer je bil res taka čast izkazana na Novi Gorici. Ne? Človek bi rekel, da je celo mogoče malo, kar malo so na fovš, ker je interese toliko zaradi te brezmejnosti in ker ima jug vseeno svojo specifiko, ker je lepša narava in ker se boljši je. Ampak tisto, kar hočem reči, recimo Skopje, ki bo mislim, da leta 28, je že vprašalo za izmenjavo praks. Druga mesta, ki pridejo kasneje, nekatera, ki šele kandidirajo znotraj svojih nacionalnih tekmovanj, prosijo za kljubco, da so z nami v stiku. In imamo kaj zadeliti z njimi. Kakšno sporočilo pa si želite, recimo, pustiti mestom, ki se bodo šele v prihodnje, kot na primer Skopje, in ki se bodo šele v prihodnjem pridružila tej družini evropskih prestolnic kulture? Ja, pravzaprav v tem učnem procesu razvoja Evropske prestolnice kulture bi lahko sporočili prihodnjim kandidatkam in kandidatom, da se osredotočijo predvsem na dve središčni misli, ko pripravljajo svoje kandidature. In sicer avtentičnost je prva, zagotovo naj bodo avtentični, naj poiščejo, kar kraji že imajo, naj ne kopirajo velikih zgodb, s katerimi so uspela velika evropska mesta, glavna mesta, ne vem, Pariz ali pa celo ameriških zgodb. Naj poiščejo tisto, kar je unikatno, naj razvijajo na višjo raven, pomagajo osvetliti in pomagajo tem zgodbam, kulturnim projektom dati pozornost, saj to je tisto, kar bo ostalo tudi po prestolnici in bo ostalo še leta potem. Drugo pa je morda to, naj se osredotočajo na to, kar v Evropi pravzaprav imamo glede na ostali svet, in to je ta sposobnost se razumeti med seboj in kljub različnosti graditi boljšo prihodnost. Mladi to zelo dobro vedo, že v našem primeru so ponosni na prihodnost, ko jo gradijo. Morda je to tudi sporočilo vsem tistim, ki iz Rima ali pa tudi iz Ljubljane preveč poudarjajo morda razhajanja ali pa z negativnim nagovorom nastopajo do te zgodbe. Pustite mladim novo zgodbo, ne gre za zanikanje preteklosti ali za zanemarjanje odgovornosti, gre za to, da se je potrebno najprej razumeti, pogovarjati, sprejeti in potem zgraditi skozi skupno prihodnost tudi razumevanje za preteklost. Torej, pustimo mladim ta svet oziroma pustimo jim borderless svet. Mogoče zaključimo še z enim povabilom v Novo Gorico in Gorico, ker dogajanje bo res pestro, ki lahko naše gledalke in gledalci spremljajo
Kakšen program? Absolutno. Prvo vabilo seveda velja na jutri, na 8. februar, ampak hkrati pa treba povedati, da so najpopolnejše informacije v zvezi s programom skozi celo leto seveda dostopne na spletni strani www.go2025.eu. Tam bodo sproti dnevno posodabljene. Ker povemo, da bo treba na nek način markirati tudi posamezna prizorišča, smo šli tudi v serijo tiskovin. Se pravi, poleg programske knjige, ki zgosti v eni 350-stranski knjigi celoletni program, bodo šle 4 sezonski časopisi, ki bodo po kvartalih, po sezonah ljudem dali vedeti, na katerih prizoriščih se kdaj kaj dogaja. In to je tudi ena vrsta prepoznavni znak, da so prav prišli. Potem so pa seveda tele mesečni koledarji, ki bomo tako objavljali skozi medijske objave, kot ves čas bodo dostopni online. In čisto na koncu dejansko, ker se bo vedno kaj nepričakovanega zgodilo, je vedno dobro double checkati še na našo aplikacijo, ki bo tudi, ki je v bistvu izpeljanka spletne strani. Tako da se nam zdi, da se zdaj cela ta informacijska struktura pravočasno sestavlja, da nihče ne bo ostal brez informacij, kdaj se kaj dogaja. Gospa Lorbek, dr. Pelko, najlepša hvala za obisk v našem studiu in v našem podkastu. Želimo vam res veliko uspeha pri izvedbi programa. Verjamemo, da bo privabila veliko ljudi in pustila trajno dediščino v regiji in v mestih. Spoštovane poslušalke in poslušalci, gledalke in gledalci, hvala za pozornost in ogled našega podcasta. GoSee podcast lahko sicer spremljate na vseh priljubljenih aplikacijah za podcaste in YouTube kanalu Vlade Republike Slovenije. Ampak ostanite še en hipec, ker sledi še video predstavitev Evropske prestolnice kulture.